delo v državnem zboru v lanskem letu uspešno, a tudi stresno, pravi Janja Sluga. V Laškem zaključili gradnjo novega mostu čez Savinjo. Z novim odlokom vlade lahko obratujejo tudi fitnes centri. Cilj slovenske moške rokometne reprezentance sta dve zmagi. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. Celjska poslanka Janja Sluga dela v državnem zboru v letu 2020 ocenjuje kot uspešno, a tudi stresno. Velik del svojega časa so poslanci namenili reševanju situacije povezane s koronavirusom in tako obravnavali kar 7 protikoronskih paketov ukrepov. Ob tem pa so se morali soočiti še z reševanjem nekaterih drugih odprtih vprašanj. Moram reči, da je bilo to leto izjemno stresno in naporno. Seveda predvsem zaradi tega, ker nas je presenetila epidemija in smo se zelo veliko časa, več kot bi bilo meni sicer všeč, ukvarjali ravno z ukrepi, ki blažijo posledice te epidemije. In vse te ukrepe je vedno potrebno sprejeti zelo hitro, kar pomeni, da je v tistem trenutku, ko pride nabor zopet paket ukrepov v državni zbor, smo ravno potrdili že 7. paket, vse skupaj zelo hektično, da tako rečem, zelo se mudi, hitimo pripravljati, hitimo tudi razmišljati, kje so še kakšne pomankljivosti in tako naprej, da bi vendarle potem tisto, kar pride iz miz, bilo čim bolj učinkovito tudi na terenu, da bi v bistvu targetiralo čim več ljudi in čim večjim ljudem v resnici potem tudi pomagalo. Ukrepi zajemajo številna področja, na katera je epidemija vplivala, a se v javnosti pogosto slišijo tudi očitki, da posameznim skupinam z ukrepi še niso pomagali ali pa vsaj ne dovolj. Zelo težko je v resnici zajeti vsakega posameznika, ki se ti potem na koncu oglaša pa reče, to skupino ste spustili, ono skupino ste spustili. Ne? Situacije na terenu so zelo različne in zajeti vse to znotraj enega ukrepa je zelo težko. In kako ocenjuje delo v koaliciji? Kot vsaka koalicija je tudi ta specifična, to je zdaj moja tretja in delo v vsaki je nekoliko drugačno. Seveda najprej ga zaznamuje vodja, torej predsednik vlade, njegov način dela, potem pa seveda tudi sestava koalicijskih partnerjev, njihovo število in tako naprej. Z tega vidika je vsaka koalicija malo drugačna, ta je seveda še posebej naporna. Zakaj? Zaradi tega, ker smo v koaliciji partnerji, ki imamo pa že sami po sebi zelo različna svetovna stališča, svoje programe in zelo veliko je vsebin, kjer dejansko nimamo enakega mnenja. To pa pomeni, da so usklajevanja, pogovori toliko daljši, toliko bolj naporni in da tudi toliko težje pridemo do nekega skupnega rezultata, ko si lahko rečemo, prav zdaj pa ta vsebina dovolj zrela, da lahko gremo z njo naprej. Poslanci dobivajo tudi številne predloge državljanov, pozitivne pa tudi negativne odzive na njihovo delo. Moram reči, da razno razni odzivi preko elektronske pošte, tudi preko SMS sporočil pa vseh družbenih omrežij in tako so pač sestavni del te funkcije. In tega se mora zavedati vsakdo, ki takšno funkcijo opravlja. Zdaj v teh 6 ali 7 letih moram reči, da smo nekateri dobili že zelo trdo kožo, vendar le pa seveda te stvari se še vedno pojavljajo. Prav je po eni strani, da dobivaš mnenja z terena, da dobivaš stališča ljudi, zato ker tudi veš, kako se potem na to odzivati. Kot rečeno, jaz mislim, da na taki funkciji se vsak, ki takšno funkcijo opravlja, mora tega zavedati. In mora narediti vse, da seveda s tem najbolje sam opravi. Za letošnje leto si želi, da bi v državnem zboru poleg protikoronskih ukrepov obravnavali tudi nekatere druge vsebine, med njimi zagotavljanje stanovanj in služb za mlade, skrajševanje čakalnih dob v zdravstvu, pa dolgotrajno oskrbo in višino pokojnin. Tisto, kar je pa projekt SMC znotraj te vlade, ki je vendarle do konca mandata ostalo komaj dobro leto, je pa legalizacija konoplje. Številne pobude z terena, številne pobude bolnikov, takšnih in drugačnih, prihajajo do nas, ki pravijo, da si s temi pripravki lahko pomagajo, da jim bistveno olajšujejo življenje in jaz mislim, da se še vedno v Sloveniji mogoče te rastline preveč bojimo, da nam predstavlja nek bavbav, vendar le gre za zelo koristno, zelo vsestransko rastlino, ki
v bistvu na vseh področjih lahko prinese pozitivne učinke, tako industriji, kot malemu gospodarstvu, kot na zdravstvenem področju, pa trgovini, pa na koncu koncev od tega država tudi neke davke pobere, pa kmetijstvo in tako naprej. Osnutek zakona je stranka že predložila koalicijskim partnerjem. Gradnja novega mostu čez Savinjo v Marija Gradcu v občini Laško je zaključena. S tem in z novo navezovalno cesto bodo v Laškem dobili možnost za gospodarsko oživitev tega dela občine na levem bregu Savinje. Zdaj je potrebno le še pridobiti vsa potrebna dovoljenja, promet na tem odseku pa naj bi stekel v spomladanskih mesecih. Mi smo veseli, da smo se v bistvu tudi so resnični naši projekti, v bistvu občinski projekti iz preteklih let, katere smo vložili ogromno dela. To je predvsem v bistvu izgradnja mostu v Marija Gradcu, kot tudi podhoda in pa seveda tudi novih mostov čez Lahovnico, kot tudi izgradnja novega podhoda v Rimskih Toplicah kot takih. In mislim, da v bistvu je s tem občina Laško dolgoročno izredno veliko pridobila in seveda te rezultati pozitivna sinergija vseh teh investicij bo vidna dejansko šele v prihodnjih letih kot takih, ko bomo tudi kot občani občine Laško zaznali priložnost razvoja same občine kot take, tudi preko železniške proge, ki je bilo v preteklosti dosti omejeno glede na to, da je bil prevoz oziroma transport v ta predel dosti otežen in ni bilo možen z normalnimi oziroma z večjimi kamioni prijeti na ta področje ali pa tudi z turističnimi avtobusi kot taki. Tako da nas čaka v bistvu občino kot tako kar nekaj razvojnih programov, ki se bo razvili na tem delu, v bistvu naša občina od Kartozi in Jurklošta, seveda tu si želimo tudi razviti turistično infrastrukturo na področju Mrzlega polja, to je na Marofu, in pa seveda tudi razviti še dodatne turistične dejavnosti skupaj z občani, predvsem na njihovo pobudo in tudi z njihovim delovanjem kot take na tem predelu občine, kot take kot dodatna turistična ponudba osnovnim turističnim deležnikom v občini kot take, to je Termana Laška in pa Rimske terme. Na zadnji dopisni seji v letu 2020 je slovenska vlada sprejela odločitev o ponovnem odprtju fitnes centrov. V leteh bodo morali upoštevati trenutno veljavne ukrepe, med drugim morajo na posameznega udeleženca zagotoviti 50 kvadratnih metrov prostora. Preverili smo, kako so na ponovno odprtje pripravljeni v največjem fitnes centru na Celjskem Top Fitu. Prvi mesec v letu so fitnes centri tudi zaradi novoletnih obljub beležili veliko število obiskovalcev, no letos je to drugače. Sicer so fitnes centri na podlagi odloka o dovoljeni vadbi rekreativnih športnikov v zaprtih prostorih zdaj lahko odprti, a bo treba upoštevati določene pogoje, da boste lahko vadili na napravah in ostalih vadbah. Nič drugače ni tudi v Centru za zdravje in rekreacijo oziroma največjem fitnes centru na Celjskem z dolgoletno tradicijo v Top Fitu. Ja, sigurno glede na odlok vlade smo pa se odločili, predvsem zaradi naših strank. Ne. Čeprav pravila so taka, da mogoče na 50 kvadratov, kar je sigurno premalo. Hvala Bogu, da imamo dosti kvadratov, da smo lahko dejansko na 50 kvadratov, eden v naših prostorih, ki jih imamo, ne, 1500 kvadratov, se bo lahko kar nekaj strank zvrstilo. Pomeni pravila so takšna, da pač, če hočemo omogočiti vsem našim članom, da za neko normalno vadbo, da pač predhodna najava, rezervacija, priporočljivo mogoče največ eno uro, odsvetujemo tuširanje. Naše naprave se tako ali tako po vsaki vadbi dezinficirajo. Ravno tako smo naredili v času med 12 in 4 uro bomo zaprli, tako da se bojo vsi prostori še dodatno prezračili in dezinficirali. In to bi bilo zaenkrat vse, kako dolgo bo potrajalo, bomo pa videli. V Top Fitu so torej pripravljeni, a če želite trenirati in se rekreirati, boste morali upoštevati nekaj ukrepov. Boste pa lahko vadili v prenovljenih prostorih. Ja, mi smo že tako, mi dejansko poskusimo vedno, ko pač pride tak čas. Zdaj, če gledate, mi smo v vseh prostorih zamenjali razsvetljavo, ogrevanje na novo, centralna.
na novem delu, mislim na starem delu dvoran, dodali še fasado. Tako da zdaj smo se odločili, da bomo še verjetno v tem času, dokler bo še gostinski obrat zaprt, bomo probali še to malo osvežiti. Tako da bomo pripravljeni tudi na takrat, ko se bo ta del odprl. Ampak jaz mislim, da bistveno je zdaj to, da smo se malo pogumili, da so odloki sprejeti, ker po vseh teh klicih, ki so bili zdaj včeraj in danes, pa vidimo, da ljudje to potrebujejo, pogrešajo. In zdaj pač bomo videli, jaz samo upam, da bo to trajalo malo več kot en teden. Top Fit ima že dolgo tradicijo uspešnega delovanja. V slabih 30 letih so doživeli marsikaj, pravi Mišo Toplak, trenutne situacije pa si niso mogli niti predstavljati. Sigurno ne, glede, jaz bom rekel, v času naše podjetniške karijere, ampak tako je, če gledaš v življenju, skoraj vseh generacijah. Ne. Jaz pravim, hvala Bogu, še vedno se moramo zavedati, ni vojne. In če ljudje vzamemo to na tak način, za mene je še vedno najbolj pomembno zdravje. Vse drugo bomo že prestali. Je pa res tako, da če gledate v tistem prvem valu, so bili fitnessi odprti zadnji. Pa zdaj spet 3 mesece, sigurno nihče ni tega pričakoval. Hvala Bogu, da pravim, da smo nekako racionalno oziroma poslovali že vseh teh letih in smo bili mogoče, ne da si pripravljen na to, ampak da se znaš tudi odzvati v taki situaciji. Tako da mi smo v tem času še kar neki stvari posodobili, imeli čas za to. Kot sem pa prej rekel, lejte, na prvem mestu je zdravje, jaz verjamem, da bo v letu 2021 boljš. Bi pa apeliral na to, da še vedno pravim, da se Slovenci mogoče premalo držimo vseh teh navodil. Če bi bilo to, zdaj bomo videli, kaj bo je tale novoletno druženje, kaj bo to prinesli, ampak če se bojo šli ljudje prav cepiti, če bo tale distanca obdržala, jaz verjamem, da bojo pred nami kmalo boljši in lepši časi. Slovenska moška rokometna reprezentanca je danes jutraj odpotovala na Nizozemsko, kjer jo jutri v mestu Almere čaka prva tekma kvalifikacij za nastop na Evropskem prvenstvu 2022. Povratni obračun bo v nedeljo 10. januarja v celjskem Zlatorogu. Prvo imamo utakmice proti Holandiji, dve. Najprej nas čakata zelo pomembni tekmi proti Nizozemski. Na teh dveh tekmah želimo dobiti čim boljši vpogled v naše trenutno stanje. Cilj sta seveda dve zmagi. Žal nismo v popolni postavi, saj imajo Kastelic, Kodrin in moj pomočnik Zorman težave s koronavirusom, zato so v karanteni. Marguč je udeležbo odpovedal zaradi osebnih razlogov, Zarabec pa ima še vedno nekaj težav s poškodbo kolena. In tako isto sa Zormanom, Urošom. Zarabec je povređen u koljeno, nije nešto strašno, nego u ponedljak će onda se uklopi sa ekipom. Marguč nije došao, razloge su privatne i zato nisam mogu imati sve igrače ovaj put. U principu te dve tekme z Nizozemsko sigurno se bodo dogajale napake in mislim, da moramo najprej mi igralci to sprejeti med sabo. Tako da v bistvu si želim do svetovnega prvenstva z Egiptom, da se povežemo v eno celoto, da se povežemo v eno dobro ekipo, da se bomo znali nekako spodbujati tudi to slabših trenutkih na igrišču in mislim, da nam bodo te dve tekme zelo prav prišle. Jaz si želim, seveda, ker najprej igramo z Nizozemsko, da te dve tekme dobimo. Imamo velike možnosti, da to uresničimo. Želim si pa tudi na svetovnem prvenstvu uresničiti neke sanje. Imamo dobro ekipo, dobro vzdušje, dobro strokovni štab, tako da jaz upam na res dober rezultat. Z
Zvečer in po noči bodo padavine od juga prehodno zajele vso Slovenijo in do jutra večinoma ponehale. Po nižinah bo deloma deževalo, deloma snežilo. Najnižje jutranje temperature bodo okoli nič, v Alpskih dolinah okoli -3, na Primorskem do 5 stopinj. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno s posameznimi plohami, tudi snežnimi. Ob morju lahko tudi zagrmi. Najvišje dnevne temperature bodo od nič do 6, na Primorskem do 8 stopinj. V četrtek se bo delno zjasnilo, zlasti zjutraj in dopoldne bo po nižinah predvsem megle in nizke oblačnosti. Tudi v petek kaže na suho vreme. Ja, danes nam je vreme postreglo s soncem, jutri pa, kot ste slišali, nova, mogoče tudi snežna pošiljka. No, jutri bomo tudi z vami v dogodkih dneva na televiziji Celje. Za danes pa hvala lepa za pozornost in srečno.